Zdaj pa začenjamo torej z našo okroglo mizo, ki je, kot rečeno, kar precej obsežna, vendar smo pripričani, da bomo v tej dobri uri lahko odgovorili tudi na nekaj vaših neposrednih vprašanj. Naslov okrogle mize je, kaj nam manjka, da bi vzpostavili v Sloveniji okolje za domače gradbene šampione in zato, da ne bi okolišarili in da se tudi seveda ne bi tema ohladila, tako kot pri asfaltiranju, bi vas prosil kar za vaš pogled na odgovor, se pravi, kje po vašem mnenju, torej kaj nam manjka za to, da bi v Sloveniji vzpostavili prave take vzdržljive gradbene šampione, ki bi lahko uspešno premagali tudi čase krize, ki bodo slej ko prej prišli. Pa če lahko kar vi nadaljujete, magistrica Šmuc, ker ste v predavanju že delno načeli to temo. Običajno je znanje, ki ga potrebujemo pri ljudeh, ki se to sprašujejo. In da odgovor na to bo lahko dala samo pravzaprav gradbena stroka, panoga, s tem, ko se bo pravzaprav posvetovala in oblikovala neke smernice za naprej. Izjemno dober, recimo, primer, ki smo ga z Nizozemske slišali, kaže na to, da pri temu seveda lahko prispeva tudi država. Ne? Pa ne s tem, da stvari regulira, ampak da nastavi nekaj kazalcev, ki peljajo k sodelovanju, k inovativnosti, k stremenju, k boljšemu in preko tega potem tudi k spoštovanju rezultatov, ki iz tega, iz takega sodelovanja nastanejo. Zdaj, koliko k temu lahko recimo konkretno pripomore tudi gospodarska zbornica, ker recimo v Sloveniji radi govorimo o gospodarstvu, ne? Vi ste v bistvu gospodarstvo. Seveda, to je pač samo ena panoga. Panika je bila prej, panoga je zdaj. Kako recimo lahko, ali pa kako vi na vašem novem mestu želite se ustvarjati razmere za to, da bi dobili recimo bodočim gradbenim šampionom bolj prijazno okolje? Gradbeništvo je en izjemen segment, izjemna pomembna panoga in gospodarske zbornici so kar tri združenja, ki so vključena in ključna za gradbeno branžo in se z njo ukvarjajo. Poleg Slovenke je danes tukaj tudi Vjekoslav Korošec, ki skrbi za to. In vloga teh združenj znotraj gospodarske zbornice je ravno temu, da omogočajo platformo za povezovanje in za ustvarjanje tega nekega preboja, za nekega sodelovanja konkurentov med sabo ali pa sodobaviteljev ali pa dobaviteljev, se pravi na cele verige, ki je vključena v nek sektor, svojimi predlogi, tam kjer pa sama panoga ne zmore od znotraj stvari razrešiti, ampak ima predloge tudi do oblikovanja našega okolja, pa s tistim prihajati naprej. In eno od teh, kot sem jih že prej omenila, je vzpostavljanje recimo šolskih programov, ki lahko pospešeno spet obnovijo oziroma povečajo število ljudi, ki zmorejo biti odlični kadri v gradbeništvu. Ravno tako smo predlagali tudi, da se uvede zlato pravilo, ki ga vi dobro poznate, kaj to pomeni. Ne? Teda, država, če ima 60% celotnega investicijskega budžeta za Slovenijo in že to pomeni eno leto blazno veliko, drugo leto zelo malo in potem spet veliko, je to en izjemen stres za podjetja in z enim dogovorom in načrtovanjem 5-6 letnim investicijskim ciklom se lahko temu kvalitetno prilagodi tudi panoga in vmes ne diha na škrde, kadar so špice, ni posem zabita v dno, kadar je naročil manj, ampak z eno konstantnostjo lahko načrtuješ tudi marsikaj, kar je vezano na inovativnost. Še eno vprašanje, preden dam besedo gospodu Topolku. Zdaj živimo v enem času silne gospodarske rasti, v bistvu skoraj že tako visoke kot v tistem predkriznem času. Zdaj nekateri opozarjajo, da je to seveda tudi sorazmerno problematično zaradi morebitnega pregrevanja. Vemo seveda, da v mnogih branžah se ti dobri časi poznajo še kasneje. Imate občutek, glede na vse to, kar se je dogajalo prej, ne, da se na ta čas rasti v sedanjem času odzivamo bolje, kot smo se takrat?
Ozivamo se na drugačnih temeljih. V tem največjem obdobju pregrevanja gospodarstva 2007, če mora ravno gospodarski sektor oziroma gradbeni sektor precej prispeval, je bila situacija taka, da je bilo zelo veliko podjetij, gradbenih tudi seveda, v bistvu nafilanih z posojili. Zdaj situacija ni enaka. Ne? To razmerje med dolgom in EBITDO se je izjemno popravilo, mislim, če se ne motim, med slotem nekje 2,8 zdaj za poprečno za Slovenijo, kar je soliden rezultat, glede na to, kakšno razmerje je bilo, še vedno ga je treba izboljševati. Ampak ta kondicija podjetja je zdaj bistveno drugačna. Tako da tudi, če prihajajo nekateri elementi pregrevanja, se kažejo, nismo pa še tam, ne? Nas to ne bi smelo ujeti tako brez hlača, ne, kot kar nas je 2,8. Zdaj, niste rekli, da je kondicija boljša, rekli ste, da je drugačna. Zanalaščali ste samo malce bolj previdni, glede na vse to, kar se je dogajalo. Oboje res. Kondicija je drugačna, druge mišice smo recimo razvili, če tako rečemo, in tudi zato je tudi kondicija boljša. Še vedno imamo pa, če pogledamo, ne vem, že našo dodano vrednost, še vedno krepko smo pod evropskim povprečjem, produktivnost imamo za 20% nižje od evropskega povprečja, kar pomeni, da imamo mi še kar veliko lukno, velik zaostanek, ki ga moramo zapolniti, samo da pridemo na povprečje, kje šele, da bi bili lahko boljši, kar pa mislim, da smo sposobni biti in da si to tudi zaslužimo. Moramo pa prej to delati. Ob tem, ne, čemer to pač poznaš iz športa, ne, velik del stanja oziroma kondicije, ne, se v bistvu ustvarja tudi v glavi. Ne, tako da upamo, da smo se, če smo se česa naučili, da bomo tudi to znali v naslednjih letih bolje izkoristiti. Pa če gremo k vam, gospod Topolko, kakšen je pa vaš pogled na potencialne gradbene šampione v Sloveniji in kaj vi konkretno lahko naredite za to, da bi se to okolje zanje, recimo temu, izboljšalo? Ja, to je tema, o kateri govorimo kar nekaj zadnjih let in tudi na raznih konferencah. In vedno ugotavljamo, bi rekel, kar mene podobne zadeve. Ne. Zdaj, v tistem predavanju so bila omenjena tista leta, recimo do 2008, potem smo v enem obdobju, mogoče tam 14-15, imeli eno visoko rast in smo imeli potem to nihanje, ki ga jaz vidim kot ključni problem za naše gradbene šampione oziroma za stabilnost v tem sektorju. Ker to potem vpliva tudi na izobraževanje oziroma na kadre, tudi na proizvodnjo in tudi na nas kot investitorje, ampak ključna težava očitno so največji naročniki oziroma je težava država, ki ni imela stabilen obseg investicij. Zdaj, kot je bilo omenjeno, investicijski ciklus, jaz pravim, da niti ne bi govoril, da so investicijski ciklusi dobri, ampak bi govoril o neki konstanti, ki je potrebna. Ne? Res je, na strateškem nivoju imamo trenutno sprejete vse potrebne dokumente, tudi imamo operativne programe, tudi imamo operativni šestletni program, ki formalno bo verjetno v kratkem sprejet, ampak ga že izvajamo. In trenutno izgleda, ko da so te stvari urejene in tudi trenutno je dovolj denarja in tudi je trenutno dovolj razpisov in dela za gradbeno panogo. Potrebno je doseči to, da bo to trajalo oziroma da bo ta stabilnost predvidljiva in da bodo tudi gradbena podjetja potem vlagala več v kadre, v opremo, tudi v inovativnost. Ne. To je ena od ključnih stvari. Potrebno je pridobiti to zaupanje, potrebno je postati kredibilen, da ne bo prišlo ponovno do večjih nihanj. In jaz sem osebno prepričan, da tudi če pride kriza, da to nihanje se ne bi smelo zgoditi v gradbeni panogi v tistem večjem obsegu. Vsaj na tem področju, ki ga
ki ga obvladujemo na direkciji, to so državne ceste in investicije v železnice. Ta padec tudi v krizi ne bi smel biti velik, ker je potrebno izvajati določen obseg del v vsakem primeru. Ne. Obstajajo tudi investicije, ki presegajo potem, ki presegajo ta recimo eno normalen obseg investicij in vzdrževanja, ampak to je že druga zgodba, mogoče v nadaljevanju kaj več o tem. Ampak čisto, da vas še malce izovem, ker pač imate mikrofon, to, ko ste rekli, kot da so ne, te razmere take, zdaj to, prostite, ne zveni ravno najbolj prepričljivo. Ne, ravno to. Te razmere so takšne, trenutno so takšne, ampak hočem to povedati, da je potrebno pridobiti zaupanje. Jaz vem, ker se pogovarjamo tudi z gradbenimi firmami, podjetji se pogovarjamo in vem, da obstaja to nezaupanje. Takrat, recimo danes je veliko razpisov, veliko dela, ampak je vedno tisto, kaj pa če bo recimo čez 2 leta ali 3 leta, da bo spet padec, kaj bomo mi potem, če bomo danes vlagali veliko v ljudi in v opremo. Ne? Sprej, potrebno je pridobiti to zaupanje, da bo recimo ta 6-letni program, ki ga imamo, da bo ta 6-letni program v tem okviru izvajan in da bo tudi potem nadgrajevan vsako leto za tisto dodatno leto in da se bo to v tistem obsegu izvajalo. In to mislim, da ni prezahtevno in tudi niso to takšna finančna sredstva, da se jih tudi v krizi ne bi mogli privoščiti. Ne? Dobro, če gremo zdaj gospodu, vidi so zdaj, če sem prav opazil, ste vi v bistvu bolj ali manj stalno pritarjevali temu, kar je rekel gospod Topolko, s čim bi ga pa še, ko zdaj smo pri tem prvem vprašanju, še dopolnili. Zdaj, če mogoče lahko najprej razdelate vaš pogled na to zaupanje oziroma trenutno še, kot smo rekli, odsotnost nekega ultimativnega zaupanja. Ja, no, če nadaljujem to, kar je kolega Topolko povedal, moram najprej povedati, da direkcija je neposreden proračunski uporabnik in vezana izključno na proračun. In tukaj je zaupanje mal teže pridobiti, kot pa torej Dars je glede tega v nedvomno boljšem položaju. Hočete reči, gospodu Topolku, ne morejo čisto zaupati, vam že lahko. To je bila kar dobra samopromocija. Ne čisto direktno, vendar nekaj pa je na tem. Ja. Ni bilo mišljeno osebno, seveda, gospod Topolko. Ne? Kratek odgovor seveda na to vaše vprašanje je, da panoga rabi nedvomno več projektov, kot jih je imela v preteklem obdobju, ne nazadnje tudi leto 2016 je bilo zelo, bom rekel, slabo. In mislim, da je pa trenutno lahko veliko optimizma, ker kar se tiče recimo Darsa, v fazi priprave na gradnjo so številni novi projekti. Zaradi to mislim, da ni potrebno, da jih naštevam, lahko jih pa zelo hitro naštejem. Mislim, da ljudje vejo, za kaj gre. Ne? Drugo dejstvo pa je seveda, da se samo omrežje stara, prometne obremenitve so vedno večje in so tudi potrebe po obnavljanju vedno večje in mislim, da so to posli za podjetja, ki so tukaj tudi za tem omizjem, bom rekel, zelo dobri. Ne? In tukaj mislim pa, da ni za pričakovati, da mi bomo prestali z obnovami obstoječega omrežja, ne nazadnje tudi z odpravljanjem ozkih grl, ker se promet povečuje nepredvideno močno, torej te stopne rasti, ki jih beležimo 5-odstotna pri težkem tranzitnem tovornem prometu, že 3 leta in po začetku gospodarske rasti v Sloveniji velik porast dnevnih migracij na delovna mesta in to tudi vsi poznamo kot vozniki. Skratka, trenutno je lahko veliko optimizma. Za Dars je seveda ključna finančna stabilnost. In glede na zdajšnje prihodke, lahko rečem, da je glavnica 2,5 milijarde evrov nedvomno vzdržna in tudi prihodki praktično ne bi smel padati, ampak kvečem še naraščati, glede na vse okoliščine. Finančna stabilnost je pa lahko ogrožena isključno, mislim Darsa, isključno
v primeru ponovne hude finančno-gospodarske krize. Na to se pa tudi v bistvu pripravljamo. Torej zdaj, ker tako nizke obrestne mere, kot so zdaj, verjetno ne bodo dolg časa zdržale, slej ko prej se bo začela rast, na to se pa tudi mi pripravljamo, intenzivno upravljamo z dolgom in fiksiramo obrestne mere. Tako da trenutno je situacija no, res dobra. Bi pa poudaril to, kar je že gospa Šmuc povedala v uvodnem svojem predavanju, da na panogi pa seveda je, da projekte, bom čisto kratko rekel, projekte izvede v ustrezni kvaliteti, v ustreznem roku in seveda brez ekscesnih, bom rekel, aneksov. Tudi DARS je v preteklosti delil na nek način problem same panoge, tudi DARS je bil stigmatiziran v javnosti skupaj z bivšimi gradbenimi šampioni, tako so se sami imenovali. Mogoče bi pa dodal še to, no, kar je tudi že gospa Šmuc začela. Torej, eden od razlogov, recimo tretji za stečaj vseh gradbenih, praktično vseh lahko rečemo, po vseh največjih številnih gradbenih podjetij je bil poleg, po mojem mnenju, poleg gospodarsko-finančne krize in dokončavanja avtocestnega programa oziroma pomankanja novih pogodb za te izvajalce, tudi samo lastninjenje teh podjetij. Ne. Zaradi tega je bila taka visoka zadolženost. Ne. In pri obstoječih gradbenih podjetjih pa lahko, mogoče bom zdaj malo predrzno rekel, ampak moje mnenje je, da so zdaj lastniki bolj pravi in tudi bolj, bom rekel, imajo zelo realen in bistveno bolj trezen pogled no, na svoja podjetja. Hočete reči, so že bolj pametno olasninjena, ne? Ja. Dobro, če vas... Zato so tudi preživela. Ne? Ja, se pravi, če vas nekako povzamem, DARS je zgradil avtocesto do zaupanja, ne, kakšnih velikih zavojev levo in desno ne bo in vi ste optimistični. Ja. Odlično. Dobro, zdaj pa gremo potencijalnim gradbenim šampionom. Najprej Pongradu, gospod Banič, kaj vam manjka za to, da bi postali gradbeni šampion? Ali se že vidite recimo kot gradbeni šampion? Daleč od tega, mislim, da naše okolje trenutno gradbeno predvsem ni pripravljeno na šampione in menim, da to, kar je kolega iz Nizozemske dal kot istočnico, bi nam moralo vsem dati zamisliti in verjamem, da bo okolje v Sloveniji na, bom rekel, neke vodilne gradbince, ki so sposobni dolgoročno izvajati težje infrastrukturne projekte, dejansko pripravljeno šele, ko se bomo enkrat obračunali za zgodovino, kar bo po moje trajalo dolgo, gledam to, da še zdaj nismo partizanov in domobrancem razčistili, do leta 2008 je malo manj zgodovine nazaj. Verjamem, da prihaja nek nov rod, verjamem, da ima ta nov rod veliko težav, ker sodelavcev ni, branža je v enem delu stigmatizirana, ljudje nočejo delati za to plačilo, za ta način dela in menim, da je v tej branži ne osko, ampak široko, ker gradbeništvo je v končni fazi zelo velik multiplikator, nujno potrebno več poguma in več zdrave pameti. Kar definitivno pomeni, da se moramo vsi deležniki ali pod okriljem države, to kar počne na Nizozemskem, pri nas je to bogokletno, se usest in se pogovarjati, se pravi tako projektanti, investitorji, izvajalci, nadzorniki in vsi ostali deležniki v tem procesu, se usest za eno mizo in se pogovarjati, kako naprej in kako jutri boljše. Zato, da bomo skozi izvajanje večjih infrastrukturnih projektov jutri sposobni iti tudi na tuje trge, zgraditi, bom rekel, to, kar na Nizozemskem počnejo, se pravi boljše, kvalitetnejše objekte, dolgoročno za manj denarja, ne mogoče manj denarja danes, ampak manj denarja skozi življenjsko dobo nekega projekta 20-30 let, ampak veste, v Sloveniji se danes pogovarjati o 20-30 let, ne v obdobju od volitev do volitev živimo, je to malo predolgo. Tako da v tem delu menim, da res rabimo okolje, kjer bomo sposobni prvo biti pogumni tudi na strani investitorjev in reči, ja, mi za ta denar, ki ga imamo,
pričakujemo to in to in razpise pripraviti na ta način, da bodo veliki razpisi primerni za velike družbe, tako kot je rekel gospod z Nizozemske, nažalost ga moram ponavljati, ker vse, kar je govoril, vredu, bi si jaz želel, da bo enkrat v Sloveniji. Nekaj, kar se večkrat ponovi, si je potem lahko zapomniti. In ko bomo imeli take razpise, bodo taki razpisi primerni za družbe, ki imajo nek potencial, verjetno tudi za kakšne tujce, če bodo ti projekti večji od tega, kar mi zmoremo, ampak samo taki razpisi bodo večjim podjetjem omogočali, da delo res dobijo, da skupaj s povezovanjem med sabo to delo tudi sami izvedejo, ker današnji nivo razpisov pomeni, da se lahko jaz prijavim na razpis z sklicevanjem na reference drugih, sam nimam nobenih izkušenj, ne rabim nič delati, vse drugi bodo za mene naredili in na ta način seveda ni mogoče pričakovati razvoja. Evo, mi smo končali skupaj z partnerji zgodbo avtoceste na nek način, ampak potegnemo rezime, naredili smo v roku, naredili smo v okviru, skupaj v sodelovanju z investitorjem menim, da korekten objekt, ki bo služil namenu, dodane vrednosti dolgoročno pa ni. Cena ni dovoljevala imeti več inženirjev na gradbišču, cena ni dovoljevala uporabe nekih novih tehnologij, takih projektov v tej višini dolgo, po moje ne bo in po koncu tega obdobja lahko rečemo, ok, preživeli smo 2-3 leta, ko smo delali, ampak z koraka naprej, višje do tega, kar naj bi bil nekje cilj, da bi imeli nekoč gradbene šampione, pa menim, da nimamo v tem trenutku v družbi ne dovolj poguma in ne dovolj razuma, da bi si to pravzaprav želeli, ker še enkrat na koncu ali pa na začetku moramo si zaslužiti pozornost in za svojo kvaliteto dela tudi nekako zaupanje javnosti sami, ampak mi smo zelo primerni, bom rekel, pri vsakih volitvah, da rečejo, da so bile ceste drago zgrajene, da se je kradlo in tako naprej in tega se zmeraj znova oprimejo, tako da jaz sem mogoče malo manjši optimist, definitivno pa verjamem, da smo se podjetja naučila, definitivno verjamem, da podjetja se ne bomo širila zaradi kratkoročnih, bom rekel, ugodnih gospodarskih razmer, ampak bomo več ali manj ostala v okvirih, ki smo jih sposobni tudi dolgoročno menedžirati. Vse to pa verjetno pomeni za Slovenijo ne tako dobre obete, kot jih vidimo vsi skozi leto ali dve. Ampak skratka, pogum plus razum, ne? To je res. To je moja deviza, ampak tega nam pa v tej dejavnosti manjka. Dobro. Kar je tudi, pač vsaj kar se dejavnosti tiče, seveda, tudi delno samo kritično, gospod Mugli, kakšna je pa vaša formula? Ja, lep pozdrav. Tako je. Glede šampionov sem jaz tukaj malo deljenega mnenja, ker konc koncu tisti, ki smo danes tukaj prisotni, smo bili po svoje vrste tudi eni šampioni, sicer prilagoditve razmeram, šampioni preživetja, ker roko na srce gradbena panoga je od leta 2008 padla za pol. Torej, zdaj mi povejo eno gospodarsko dejavnost, ki bo brez prask, pa z vrhunskim menedžmentom, ne, ker tudi to je bil, sicer se strinja s tem očitkom o slabem vodenju, mogoče, preživela v takem obsegu s toliko število ljudi za polovico manjšimi prihodki. Dobro, dajmo tukaj narediti en kompromis. Ste šampioni recimo bili v tretji ligi, ne? Kako zdaj priti no. V drugo pa v prvo ligo? Tako, to se strinjam, da smo bili pa šampioni borbe za obstanek, ja, tako bi jaz to imenoval. No. Ja, podobno kot moj predhodnik tukaj, treba je vsekakor biti usmerjen v zmeren razvoj z neko pametno vizijo rasti, dokler imamo tako spodbudne recimo kazalce za nadaljnjih 5 oziroma 6 letni drsni plan, ki je predstavljen. Tukaj vidimo mi seveda eno lepo priložnost, da se nam krvna slika popravi, to, da tudi ratamo malo bolj v navednicah seksi za nove kadre, ki bojo prihajali in jaz mislim, da neki prvi zametki malo večjega upisa v določene šole so že, ker kar je bilo recimo 2 leti nazaj ali pa lani je bilo res katastrofalno tukaj, tako da tudi ta del se nekako zdaj popravlja. Jaz mislim, da tudi ta slaba konotacija gradbeništva kot panoge se malo zaključuje in jaz upam, da bomo s pomočjo tudi države, ki je končno razumela, da rabimo tudi gradbinci neko stabilno okolje, uspeli pametno in uspešno razvijati naša podjetja, razvijati celotno panogo, tako da bomo vsi deležniki v verigi sposobni takih korakov, kot jih je predhodnik na predavanju pokazal, kako to poteka recimo na Nizozemskem. Danes, nažal, takih
korajžnih naročnikov, da rečem, ali pa korajžnih iskalcev rešitev v Sloveniji jaz še ne vidim. Ja, in to ne glede na to, da imamo sada bistveno više gore kot Nizozemci, ne, mislim, da njihova najviše 300 metrov, ne, naša je predvsej više, sprav, vsaj pregled bi lahko imeli boljši kot oni. Tukaj pa upam, da so nam tudi malo v zgodovini se kaj navadili, ne, in vemo, zgodovina je učiteljica življenja, je en tak rek, ne, tako da tudi tukaj smo mi, mogoče ja, da rečem, malo bolj upam, da razgledanje ali pa širši, tako da in tudi v tem smislu mogoče sledimo. Dobro, gospod Gosenca, vaš pogled na ustvarjene okolja za, recimo temu, bodoče šampione, ne samo preživetje, ampak recimo tudi borbe za primat. Veliko je bilo tega že povedanega, tako da bi mogoče dve stvari konkretiziral. Prva stvar je, gospod Opolko je omenil, da je zunaj veliko razpisov, se strinjamo, je občuten napredek od preteklih let, je pa še zmeraj vprašanje, po kakšnih razpisih se te ponudbe oddajajo. Ne. Torej, najnižja cena je edino merilo oziroma največkrat edino merilo pri javnih razpisih v Sloveniji, kar velikokrat ali pa zelo velikokrat vodi v nek socialni dumping, v nepoplačila izvajalcev, v slabo kvaliteto. In če dan primer, v letošnjem letu delamo veliko ali pa par projektov za tuje privat investitorje in preden smo sploh oddali ceno, smo imeli veliko sestankov od predstavitve podjetja do temeljitega pregleda bilanc, do kadrovske zastopanosti, inženirske zastopanosti, tehničnih služb, kjer so nas temeljito ocenili, preden smo pol prišli, ne vem, iz širše konkurence 10 v ožjo konkurenco 3 in potem med temi 3 se je izbirala cena. Ne. Tako da zakon o javnem naročenju vse te neke nove pogoje omogoča segmentiranje primernih izvajalcev za določena dela, ampak mislim, da imajo investitorje v tem primeru premalo poguma, da bi se te možnosti uporabili. Ne. To je recimo prva stvar, druga stvar pa, ki je bila prav tako že omenjena, je šolstvo. Ne. Od leta 2007-2008 je vpis v poklicne srednje šole, fakultete padel za več kot 50% Slovenije. Ne. To je tudi zaradi slabe konotacije gradbeništva. In zadnjič mi v eni podobni konferenci so rekli, da na letni ravni Slovenija sproducira 15 zidarjev. Ne. Torej, od tega jih je verjetno pol zaposlenih v kakšnih družinskih podjetjih, torej 7 zidarjev na leto si razdeli, ne vem, 50 tisoč ljudi v gradbeništvu. Ja, predvsem je že zanimivo, ne, tudi pač zidar tudi z veliko začetnico je bil kar en močen akter. V prejšnjih časih, ne, tudi pač to mogoče nima najboljše konotacije, žal, ne. Ampak, kaj pa recimo konkretno vi mislite, da vaše podjetje lahko naredi za soustvarjanje boljšega okolja, kjer bi lahko tudi vi še bolje rasli? No, če bi v osnovi ta neko zlato pravilo res držalo, tako kot so omenili gospodje pred menoj, zapisano je, ali, ampak ko se bo res držalo skozi leta, tudi skozi krizna leta, da bo nek procent investicij na isti ravni vsako leto, bi se mi upali bolj investirati v kader, bolj v nove tehnologije, v izobraževanja in neke stvari, ki smo jih že imeli, pa smo jih izgubili zadnjih 10 letih. Ne. Torej, v Sloveniji ni več kadra, recimo, ki bi znal vrtati tunele. Ne. Če ne bomo kmalo začeli spet kakšne avtoceste graditi, bojo vsi ljudje, ki so gradili avtoceste, ki imajo reference za avtoceste, praktično šli v pokoj. In ne bomo imeli novih referenc in praktično so tujci spet pred nami in spet nam grozi nek propad tega panoge. Skratka, boljši razpisi, recimo temu let's do it Dutch way, ne? In pa seveda tudi to, kar ste zdaj nazadnje rekli, šolstvo. Gospod Henigman, zdaj se upravičujem, ker sem pač z televizije, ne? Si predstavljam recimo eno tako zelo učinkovito akcijo za večjo priljubljenost vašega poklica, ne? Ker veste, da pri kuhanju, ne, se kuha samo še pred kamerami in so to najuspešnejše oddaje, ne, kdo skuha najboljšo jed, master šef, ne, ampak si lahko predstavljam, kdo zmeša najboljši asfalt, recimo kot en tak, tako rekoč resničnostni šov, ampak kakšen je pa vaš pogled na to soustvarjanje razmer za okolje bodočih gradbenih šampionov?
Torej, šampion je lahko sam tist, ki ima ustrezno okolje, da se razvije in mora biti tudi tista pravega materijala in mora biti ta prav karakter. Če to apliciramo na gradbeno panogo, se pravi, najprej mora biti tista firma, ki bi rada bila šampion, ta prava, se pravi, da mora sprejemati ustrezne odločitve in ena od te je, da se mora seveda internacionalizirati. Samo doma to ni dovolj, kaj to pomeni, da mora biti tudi prisotna na zunanjem trgu, pa ne tako, da gre na vsake tok časa na en razpis, ampak mora postaviti temelje tudi v sosedstvu, v drugih državah, se pravi, bodi si, da akvirira neko podjetje ali ga na novo vzpostavi in da dela tudi z lokalnimi ljudmi. Ne more, tudi tukaj si ne želi padalcev, ki bi kar prihajali na neke razpise, pa hitro odšli in tako naprej. Druga stvar je pa seveda okolje, ki more pa šampiona tudi spodbujati, mu pomagati in tako naprej, kot mladega športnika. Se pravi, tukaj imamo v Sloveniji pa kar veliko stvari za postoriti, mi žal to krizo nismo izkoristili, da bi delali na regulativi, da bi delali na razvoju, žal to ni bilo možno, predvsem zaradi porušanja zaupanja, o katerem so že tudi kolegi govorili. In mislim, da je to treba dost na hitro narediti. Mi imamo zdaj 5 ministrstev, ki tako in drugače skrbijo za gradbeništvo. Mi rabimo eno ministrstvo, ki se bo s tem stopanogo identificirala, ki jo bo vzela za svojo in kjer bo tudi nek direktorat za gradbeništvo. Mi smo zdaj pri sprejemanju zakonodaje videli, da to res ne funkcionira. In to se mi zdi, jaz bi to ponazoril v nekih piramidah. To je tista ta glavna piramida. Ostale piramide so pa javni naročniki. Slišali smo prejle, 60% v Sloveniji za razliko od Evrope, kjer država oddaja 30% investicij, v Sloveniji 60% oddaja država in javni investitorji. To so DARS, direkcija, te dva imamo tukaj. Potem pa v energetiki, če pogledamo ELES, HSE in tako naprej, skratka, to so pa male piramide. Vsaka od sebe ustvarja pogoje, kako bo dela oddajala, pripravlja razpisne pogoje in oni tudi na nek način ustvarjajo in oblikujejo trg, ki je. In tukaj se mi zdi, da je zelo pomembno, da te piramide med seboj komunicirajo, da se vzgajajo, da sodelujejo. Tega sodelovanja je pri nas premalo. In tudi na drugih nivojih je sodelovanja premalo, zato je zaupanje porušeno in mislim, da ga je treba ponovno ustvariti. Skratka, tega enotnega ministrstva še nimamo, imamo pa že ime, ne, to je ministrstvo za gradnjo zaupanja. Lahko. Dobro. Zdaj, preden gremo k drugemu krogu, ki se bo nanašal predvsem na možnosti, ki jih ponuja digitalizacija, inovacije, konec koncev tudi pač to, kar Slovenija recimo na nekaterih področjih je, v športu, ampak recimo tudi v podjetništvu, predvsem govorimo o start-upih, se pravi, tudi država inovacij in država priložnosti. Mogoče samo še bi prosil gospoda Ferstega za en kratek komentar. We spoke about potential Slovenian construction champions. You have such champions in your country. Is there, let's say, a common... are there common issues which really stand out when you define construction champions? It's a good question. I'm a journalist. I have to ask. I think there are a few companies that we consider champions, and for instance, dredging companies, and we think they're champions because they also represent our country abroad, mm-hmm. and they make projects that not only they think are really great, but that sort of a lot of the citizens also are proud of. Mm-hmm. And I can imagine, for instance, if you, let's stay with Holland. We are proud of the quality of the roads because we talk about when we cross the border to Belgium, we laugh. And then we think, this is, if you haven't saw, if even if you haven't seen the sign, you know you're in Belgium. Okay. And so it's also just, you compare yourself to others and you think, well, we're really good at this as a citizen. So I think, because it's not a champion if you, as all the specialists look at each other and say, wow, you are really good. Mm-hmm. Of course, then you are a champion within your own little community, but it's really good if you do things that really show that they have added value to the society, and then you can really make yourself proud, but you can also make other people proud of what you've done. And I think we have the special waterworks, of course, but we also need new things mm-hmm. once in a while. So that is something
that you should look for something. What is different? What do we really do different that not everyone else is also doing? Okay, thank you very much. I have an idea for, let's say, starting this way in Slovenija, torej nekaj je gospod rekel, da so ponosni na nizozemske ceste, spravi, bi morali zdaj zelo veliko investirati v kakovost naših cest pred mejnimi prehodi, ja, vse smeri, ne? Tako da bi se takoj opazila razlika. Ampak podimo zdaj k temu drugemu delu, ki se pa nanaša predvsem na perspektivo. Gospa Šmuc, Slovenija recimo pri start-upih ne, slovi kot neka zelo inovativna dežela, ki ponuja odlične možnosti za preizkušanje terena za prodor na večje stvari. Težko je primerjati start-upe in recimo to, jaz bi rekel, zelo konzervativno, klasično panogo. Pa vendarle, mislite, da bi na tem področju lahko pri nas storili še kaj več, recimo, da bi nekaj podobnega tudi v tej branži omogočili? Nisem strokovnjak in bi bilo predrzno od mene, če bi se delala, da lahko kaj pametnega ampak gospod Banič je rekel, treba biti drzen, ne? Treba biti bolj drzen. Zopet te, nikoli ne veš, odkje lahko drznost pride. Ne? In v Sloveniji si pogosto rečemo, wow, se nismo tako zelo podjetni, ne? Ampak ravno ta startup scena kaže, da to sploh ni res. Ne? In da tudi konc konca, če pogledamo, koliko časa obstajamo kot narod ob nemogočih razmerah, ob tako velikih, recimo, narodih okrog, pomeni, da smo predrzni, ne? Da mi smo še vedno kle. Verjamem, da tudi ta gradbeni sektor je tudi še vedno tukaj, ne? Potem, ko je bil popolnoma v bistvu razsut, ne? Je še vedno tu in ni nobenega razloga, zakaj ne bi tudi tu lahko prišlo do nekega preboja. Ampak najverjetneje pa gre v gradbenem sektorju, ne gre za nekaj, da se ti usedeš, zmisleš in nekaj, sestavaš neko kodo in imaš softver in je vse, kar te je stalo, v bistvu samo tiste ure, ki si jih kot oseba uložil v izdelavo nekega programa. V gradbeništvu moraš imeti kar dost kapitala, zato da lahko sploh kaj pokažeš in dokažeš. In zato najverjetneje res dobro vprašanje, ko ste ga zastavili, kako bomo ponovno zgradili gradbene šampione, ne barone, ampak šampione, ne? Ker tako kot rečeno, mi imamo marsikaj, na kar so podjetja, ki jih zdaj več ni, ampak so še vedno blagovne znamke. Mm. Mi, ko rečemo SCT, vemo, o čem govorimo. Ko rečemo Primorje, točno vemo, na kaj imamo v mislih. Ne? Ko se peljemo čez Črni kal, je to en čudovit del pokrajine, ne samo en lep inženirski dosežek. Torej, imamo mnoge stvari, ki jih mogoče moramo ponovno obuditi, ampak da pa do tega lahko pride, je pa treba dejansko sprejeti, da ima ta panoga pravico do dobička. Ne? In da če je vse v bistvu sestavljeno na to, kako samo preživeti, potem so to samo sanje o tem, da bomo nekoč pa nekaj uspeli ustvariti. Potem bomo samo preživeli to panogo tudi naprej. Ne? In morda je o tem, tako kot je bila prej dana ena pobuda, ne, da tudi v enem takem krogu zaupanja, recimo, ne, med največjim naročnikom, ki seveda kroji pogoje, v katerih lahko ta panoga se razvija, ali pa životari, en dogovor, kaj pravzaprav je sprejemljivo, ne? Kako se lahko prispeva k temu, da gre naprej. Ker če pojem, recimo v leta 2010, ko je bila minimalna plača čez noč dvignena tako rekord za 23%, ne, je to točno ta sektor, ki je to najbolj v bistvu občutil. In zdaj, ko so analize narejene učinka minimalne plače, se je pokazala, da so največji izgubari ali pa največje prizadelo mlade moške, neizobražene mlade moške. Ne? Kar pomeni, ko si to prevedel, v izjemno izgubo pač ljudi v gradbenem sektorju. Ne? In ko se potem spet pogovarjamo, ko jih mi kot gospodarstvo poslušamo, ne, se kdo bo pa delal za tako nizko plačo, ne? Ja, se štejmo številke, ne? Koliko pa lahko se prenese naprej v višje plače, če v bistvu ni skoraj nobene razlike, ni ne za razvoj, ni ne za bolje plačati ljudi. Ne? In v tem je zopet, zdaj, ni prav prijetno, da gospoda v bistvu nosta celotno breme tega kot v neki vlogi države kot naročnika. Ampak se sta navajena že tega. Država postavlja po eni strani, zvišuje zahteve, ki jih morajo podjetja izpolnjevati in na drugi strani je, pa mora v bistvu potem tudi sprostiti ventil, da lahko ta panoga je uspešna. Gospoda Topolko in Vidic, zdaj
ko se pogovarjamo o digitalizaciji, ne, to je zdaj že skoraj ena taka mantra pač nekih sodobnih meditacij in vere v boljšo prihodnost. Zdaj, kaj pa novi delovni procesi, digitalizacija, inovacije v bistvu pomenijo za vas kot naročnike? Ne? Slišali smo recimo ta nizozemski primer, kako v bistvu to na nek način uplesti tudi v razpise. Si predstavljate, da je to recimo lahko tudi vaša pot ali pa vaša cesta, vaša državna cesta v lepšo skupno prihodnost? Ja, sem prej bi nekaj dal to glede mejnih prehodov, tu sem vas že prehitel, ker sem to nalogo dal mojim sodelavcem, da je mejne prehode treba urediti in smo Aha. že kar nekaj uredili. Dobre, jaz sem sicer mislil mejne prehode in zaledje. Ne? Ja, ja. ja. Ne, tudi do Ljubljane. Ne. Ja, mislim, da je to povezano z enim pogumom. Ne. Jaz bom rekel sicer, da smo na direkciji zelo pogumni, ne, ker to, kar danes delamo in tudi zadnje čase, je zelo pogumno, ne, ker imamo ogromno projektov, ogromno investicij. Nisi dobro slišal, pogumno ali pogubno? Pogumno, ja. Pogumno. Ampak mislim, da to, kar smo se že prej pogovarjali, ne, tudi to je povezano z javnimi naročili. Ne. Mi smo že pogumni pri javnih naročili ne, in tudi smo probali tudi kakšne bolj pogumne rešitve. Ne. Pak to je povezano s tem, ali so pogumni tisti, ki evropske direktive prenašajo v naš pravni red, naše zakone o javnom naročanju. Pa to je taka tema, ki bi zahtevala predolgo razpravo in bi prišla do tega, saj ni res, ne. Da si določene stvari razlagamo na takšen način, ne, ampak zato, to je težava tistega črkobralskega razlaganja zakonodaje, ne, in če bomo tu začeli, če bomo tu bolj pogumni, ampak mi smo tisti, ki na to opozarjamo in poskušamo doseči spremembe, tisti, ki te direktive prenašajo v naš pravni red, bi morali biti bolj pogumni, ker recimo... Ampak ali so to isti ljudje, ki jih tudi vsaka 4 leta v najboljšem primeru volimo? Ja. Ker recimo to se mi srečujemo s takšnimi težavami, recimo pri različnih zakonodaji, pravilnikih in tako naprej in tako dalje. Ne. Kot ste omenili, ne, vi imate dobre ceste, nizozemske, v Belgiji imajo slabše. Pri nas so vedno govorili, da imamo katastrofalne ceste, kar neke evropske države, ki so dosti bolj razvite kot je Slovenija, pa imajo bistveno slabše ceste. Tako da ni to problem. Ne. Če pogledamo, recimo v Nemčiji so že danes imajo sprejet zakon o avtonomnih vozilih, ne, in to je sigurno en izziv tudi za naše zakonodajalce, da bodo to spravili, recimo, življenje, ne, tako da im želim veliko uspeha pri tem, ne, mislim, jaz sploh ne vidim v tem problem, ampak glede na to, da niso dovolj pogumni, bodo imeli velike težave, ne. Gospod Vidic, zdaj, kot ste sami rekli, imate nekaj več manevrskega prostora, zdaj, kako pa vi lahko vse to, kar nam omogoča oziroma obeta digitalizacija, ugradite v vaše cilje? No, vse zadnje, govorimo tudi o nekih komunikacijskih avtocestah, no, vse zadnje tudi slovenske avtoceste, načrtovane ali pa dograjene nekoliko drugače, bi lahko bile že neke komunikacijske avtoceste, govorimo celo o možnostih, ki se pojavljajo, da so to tudi v bistvu neke elektrarne in vse to. Kako vi vidite prihodnost ravno na tem področju, na eni strani seveda digitalizacije pri naročnikih, se pravi drugačnih delovnih procesih, na drugi strani pa tudi inovacijah, ki jih ponuja v bistvu sodobna tehnologija tudi na področju gradbeništva? Ja, torej mi lahko rečem, da smo na tekočem z vsemi trendi na področju torej, avtocestnih upravljavcev, sodelujemo v Združenju evropskih avtocestnih upravljavcev in tudi celo v svetovnem združenju, sodelujemo in pridobivamo evropska sredstva na številnih projektih, bom kar laičen izraz povedal, ker je angleški malo preveč zapleten oziroma nejasen, na področju pametnih avtocest in pametnih vozil. Uh-huh. Torej, tukaj Evropska unija sofinansira razvojne projekte in mi smo pridobili že evropska sredstva in te projekte izvajamo. Uh-huh. Ker
dejansko se na področju vozil in posledično infrastrukture obeta revolucija. Jaz osebno v to verjamem, sicer časovno verjetno ne bo prišla tako hiter, kot nekateri predvidevajo, ampak bo pa se slej ko prej zgodila. Se pravi, vi ste na to revolucijo v principu že pripravljeni? No, na nek način se pripravljamo, absolutno se pripravljamo. Tudi lahko rečemo, da so naše ceste, avtoceste ustrezno opremljene s tako imenovanimi inteligentnimi transportnimi sistemi. Tudi v prihodnjih letih bomo pa izvedli še številne nove projekte tudi na tem področju. Ne vem, mi imamo ob avtocestah optiko, ki ima izjemne kapacitete. To je v bistvu osnova in to je bilo načrtovano že v preteklosti. Ne. Lahko povem tudi to, da, je, da so projekti za predor Karavanke, prvi projekti v Sloveniji, vsaj sigurno, kjer je bila uporabljena BIM tehnologija, ne sicer kot osnovna zahteva, vendar kot v pomoč projektantom oziroma kot dodatna zahteva že v sami projektni nalogi. Absolutno moramo podpirati razvoj stroke, tukaj se strinjam s kolegom Henigmanom, da je bilo v času krize temu posvečeno bistveno premalo pozornosti, imamo tukaj velik zaostank. No, ne nazadnje pa uvajamo elektronski cestninski sistem v prostem prometnem toku, o tem lahko povem zelo veliko. Smo prvi v Evropi, ki bo iz obstoječega sistema cestninjenja na cestninskih postajah, kjer so zapornice in te se dvignejo seveda samo, če je cestnina poravnana, prešel v popolnoma prosti prometni tok, pomeni brez zapornic, vse ostale države, ki takšen sistem že imajo, Avstrija, Nemčija, Poljska, Češka, Slovaška, kot zadnja Belgija, so prej imele tudi za tovorna vozila vinjete in niso bile soočene z nobenim tveganjem. Z vinjeta so namreč pobrali, konkretno Avstrija, 6-krat manj, kot poberajo, kot so pobrali v prvem letu uvedbe tega sistema. Tako da ta sistem bomo uvedeli oziroma vklopili in starega izklopili na velikonočni nedeljo 1. aprila. To je velikonočna nedelja letos. Lahko vprašam, katerega leta? 2018, ja. Prihodne leto. A, dobro, no, to nas pa zanima. Skratka, vas revolucija ne bo presenetila. To je v bistvu velik projekt z področja informacijske tehnologije. Te portale ob avtocestah smo postavili brez, lahko rečem, problemov, ker to nekak in gradbeniki in naši strokovni sodelavci vladajo, zdaj je pa to IT projekt, torej to bo popolnoma avtomatiziran sistem. Tudi kazni za prekrškarje se bodo pisale oziroma printale popolnoma avtomatizirano in skratka smo v fazi nekega velikega IT projekta, ne, ki je tudi za nas zelo zahteven, ker nismo specialisti z tega področja in ta nov sistem nam bo pa dal veliko število podatkov, ki bodo zelo uporabni. Tako za nas, pač ker bomo vse vedeli o naših uporabnikih. No, vse ne. Čisto vse ne. O prevoznikih lahko vemo več, kot pa o tovoren promet je reguliran. Osebna vozila seveda, pri osebnih vozilih je pa stvar drugačna. Skratka, naslednja velika noč bo v bistvu vaš božič. Ja, na nek način upajmo, pričakujemo, da bo. No. Upajmo, da bo tudi naš. Ne? Zdaj pa gremo še k tem, recimo temu inovacijskim, tehnološkim perspektivam v branši. Gospod Banič, kakšni bodo, ko bodo slovenski gradbeni šampioni prihodnosti, s čim se bodo še in kako se bodo ukvarjali? Ja, če bomo enkrat uspeli to, kar sem že prej rekel in kar je kolega res lepo nizozemski opisal, ta sustainable development, se pravi ta nek trajnostni razvoj, definirati vsi deležniki, kam hočemo, kje bi radi bili leta 2020, 2025 in naprej. Menim, da takrat mora vsak v tej branši upraviti svojo nalogo, se pravi projektanti se morajo približati nam, mi se moramo projektantom, da bodo oni projektirali to, kar mi znamo delati in to, kar bomo znali delati in vedeli, kaj nas čaka,
da bomo skozi neka IT orodja, kot je bil prej predstavljen BIM in ostala, nekako informatizirali vso to, jaz bi rekel, klasično dejavnost, ki pa ima seveda tudi zelo velik mehki faktor in tega mi dosti krat pozabljamo, ker gradbeništvo odale zgleda zelo robustno, ampak tukaj so vseeno ljudje, kakršnikoli, z velikim ali z malim z, tu so, nažalost, njihova poprečna starost ni najboljša za nove tehnologije, še posebej v branši, v kateri se danes pogovarjamo, nove tehnologije so tukaj, možnosti obstajajo, ampak lepo bi bilo vedeti, kam hočemo. Hočemo uporabljati 50, 30, 10% recikliranega asfalta, hočemo uporabljati nizkohrupni asfalt, hočemo pač zelen asfalt, kakorkoli. Kaj hočemo, kaj so hočemo uporabljati zaradi kvalitete cest, bom rekel, digitalizirane, to, kar vidimo zunaj, postrojenja za asfaltiranje in tako naprej. Vse to seveda zahteva celovit pristop. Ne mi, ne naročniki, ne projektanti, noben ne more rešiti zadeve sam. Celovito jo lahko rešimo in potem je odgovornost na vsakemu izmed nas, da ta IT del mi dosti tega poskušamo uvajati, kar nam sicer daje potem, bom rekel, izziv tako na strani ljudi, ki pravijo, direktor brez veze vlagal v nekaj, namesto dajte nam plačo, pa bo boljše. Po drugi strani nam daje neke informacije, ki nam potem pri naslednjih kalkulacijah delajo sam težave, ker če najnižja cena, definitivno, ko veš, kaj je šlo narobe in kaj naj drugič ne bi šlo, ne moreš ponuditi, je mogoče boljše tega ne vedeti, ampak verjamem, da res ta digitalizacija bo tudi v to našo branžo vstopila, če bomo le kot ljudje sposobni to narediti. Jaz verjamem, da v naši skupini podjetij ali pa podjetjih, ki so v naši grupi, imamo dovolj ambicioznih ljudi, ki znajo, bom rekel, tega bika prijeti za roge in ga osedlati vsaj začasno in potem nekako skozi uporabo novih sodobnih tehnologij dejansko postati konkurenčen ponudnik teh storitev v širši regiji. Ne? Zdaj govoriti o Daljnem shodu, pa to jaz ne bi, ampak verjamem, da moramo, če hočemo biti te velikosti gledati tudi v sosednje države, nekako biti sposobni, naše pravilo je nekje 300 km zračne linije, sposobni izvajati projekte. Seveda in definitivno izvajanje projektov v gradbeništvu ni samo, še enkrat bom podaril to delo, ki ga vidite, ko se vozite mimo, ampak je v veliki meri delo ljudskega faktorja, kjer je vodenje projektov zelo pomembno, kjer pa so ta nova sodobna orodja dejansko lahko veliko pomoč vsem deležnikom in jaz pozdravljam korak, ko se bodo ta orodja v nekem delu prijela in ko bodo vsi, ki vodijo projekte, tako na strani naročnika, nadzora in seveda tudi na naši strani ta orodja znali uporabljati, informacije kvalitetno izmenjevali, ker verjamem, da bomo s tem vsi skupaj, ki smo aktivni v tej branži, šli naprej. Tako da IT je tu, digitalizacija prihaja, kakorkoli se mi držimo starega reka, ampak da je to klasika, ampak mislim, da se bo tudi v tej branži treba delno specializirati, tu nam manjka seveda spet dogovora, da se bomo mi specializirali v eno smer, kolegi v drugu in potem skupaj lahko izvedli vse, kar bomo leta 2025 v Sloveniji želeli imeti zgrajeno. Zdaj, ker ste pregovorili o drznosti, zdaj pa je prišla primerjava za prijet bika za roge in osedlat, to je drzno, ne dvomno. Ja. Sej, prej gospa Šmucil bo rekla, sej biti drzen včasih, treba imeti nek razum, ker sama drznost, to je še mogoče najhitreje, tisti, ki so bili pa preveč drzni, so pa danes tam, kjer so. Ne? Menim, da meja zdravega razuma tudi pri drznosti mora biti in za to prispodobo sem uporabil zato, ker kakorkoli se prijet bika za roge sliši drzno, možeš biti pa tudi zelo premeten, da te on ne prime, ne? In te ne da tam, kamor gledalci potem se sam še enkrat pogledajo, poklonijo in greš odijo. Tako da moraš imeti, bom rekel, kar nekaj znanja. Ja, to je zdaj že bilo kar malce dramatično, kar ste na koncu rekli. Ampak, pa ni bil namen. Ne. IT je dovolj dramatičen, da bi ga še zdramatiziral. IT nas bo pripeljal v črno škatlo, v kateri se vse dogaja, mi pa ne vemo točno, kaj not. Še bolj dramatično je AI, se pravi, pač ta umetna inteligenca. Gospod Mugerli, ker smo slišali gospoda Vidica, da je on na svojem področju v bistvu pripravljen na revolucijo in ga revolucija ne bo presenetila. Kako pa je recimo konkretno z vašim podjetjem na tem področju? No, nas nekatere razmere na trgu, na kadrovskem področju že silijo v
uporabo nekih novih tehnologij, digitalizacije, pametnih avtomobilov nimamo sicer še, no, ampak seveda ta razvoj sigurno gre v smeri, kjer se zdaj že naši gospodarski subjekti kot podjetje, ki delamo, srečujemo s temi težavami in verjetno ni potrebno niti neke velike stimulacije tukaj se strani naročnika, ne države, je že sama politika vodenja podjetja in upravljanja s tem povezana, da moraš vedno naprednejše tehnologije uporabljati. Ne? In to nas sigurno približuje nekim ciljem, kjer bomo imeli večjo stopnjo te IT tehnologije v uporabi. Ne? Druga stvar, kar bi pa rekel tudi je ta, ne, da jaz sem bil ne vem, par dni nazaj na enem predavanju ali na enem kongresu, kjer je prišlo do enega zanimivega podatka in to je, da se leta 2022 ali 2025 indeks torej izdelave avtomobilov na fosilna goriva bo nižji od 100. Torej bo prvič, ko bo padec avtomobilov na fosilna goriva, indeks električnih avtomobilov pa je že zdaj blizu 5, leta 2025 bo pa recimo 120 indeks. Torej vsako leto bo 20% več avtomobilov. In tukaj mi vidimo tudi kot skupina Kolektor, kjer smo poleg gradbincev tudi avtomobilska industrija notor pa elektro segment, vidimo neko priložnost za neko celovito rešitev. Tukaj vemo, da predvsem so zanimive polnilnice avtomobilov na elektriko, vemo, da v mirujočem prometu se to že kar dosti razmišlja, ne? Torej vemo, koliko sami, če greste skozi Ljubljano, recimo zjutro prometni kondicij ali pa popodne, ko se vračate domov, vidite koliko nepremikanje ali pa koliko časa se stoji na semaforih in to mi je sigurno neka priložnost, da se verjetno ne prej kot tudi pred letom 2025 dogodijo neke spremembe, kjer bo mogoče tudi ta avtomobil se enkrat napolnil z elektriko, z energijo, da boš lahko normalno vozil. Torej, to so neke zadeve, ki bo to ugrajeno v našo cesto, pokrito bo seveda z asfaltom, upam da, tako da tukaj vidimo mi kot asfalterska stroka tudi neke svoje nove izzive za naprej. Se pravi, če ste del skupine, ne, zdaj teoretično bi lahko nekoč ponudili cesto z polnilnicami, energijo in avtomobili vred. No, tako je. Asfaltom, no, zelo, asfalta ne smemo pozabiti, to, ja. Tako da. Ne, gotovo se razvoj, ne rečem zdaj v naši skupini, ampak razvoj gre v to smer, nekatere zadeve so že kar približujejo temu, tako da jaz mislim, da če bo to čez 10-12 let, bo gotovo verjetno že kaj takega nekje v najbolj razvitih državah, upam, da tudi mali pri nas. Ja, če gremo še ven, gospod Gosenca, gospod Banič je rekel nekaj zanimivega, namreč zdaj, recimo, če izhajamo iz tega, ne, mnoga slovenska podjetja so uspešna zato, ker so pač v globalnem smislu nišna. Ne? Recimo tudi ti start-upi v bistvu ponujajo neko recimo nišno uslugo, da pač v Sloveniji preizkusijo teren in se potem širijo naprej. Je recimo taka perspektiva možna tudi pri nas, ko gre za gradbena podjetja, spravi, da bi se specializirala za določena nišna področja, ki bi jih lahko s pridom izkoriščala ne samo doma, ampak seveda tudi v širši regiji. Mogoče malo za šalo, malo za res bi vam to odgovoril z enim primerom. Ne. Tudi pri nas razmišljamo o uporabi kakšnih novih tehnologij, uporabe reskanca, uporabe hidroizolacije v asfaltih ali pa toplih asfaltov, vendar potem, ko pogledamo koliko investicije je potrebno za nekaj tajega in koliko prodajna cena to dovoljuje, končamo z rabljenim finišarjem in s pametnim telefonom. Dobro. To je tehnologija. V redu, ampak se pravi, ni nobenega upanja. Ja, upanje je povezano s tem, kot je gospod Baniš rekel, da mora vsak oddelati svoj del. Ne? Če bo vsi v vrsti oddelali svoj del in da bo vzpostavljena neka zdravo okolje za gospodarski sektor, bomo tudi vsi ostali lahko razmišljali o nekih novih tehnologijah, start-upih na področju gradbeništva. Ne. Trenutno je pa, ne poznam nekega zelo dobrega, klasično gradbenega nišnega podjetja iz Slovenije, ki bi bilo uspešno, ne vem, po celi Evropi, ne. Na področju novih tehnologij. Ampak bodimo optimistični, ne poznate ga še. Ne? Še. Dobro. Gospod Henigman, preden damo še priložnost tudi za vprašanje iz občinstva, zdaj pri asfalterjih in inovativnosti, ne, seveda
vsaka panoga in vsaka dejavnost se razvija. Zdaj, kako pa vi vidite perspektivo konkretno asfalterske stroke, glede na to, da seveda nekateri celo imajo pomisleke, da bo asfalt čez nekaj let, desetletij, sploh še potrebno glede na vse nove zahteve, ceste naj bi bile tudi recimo elektrarne, sončne, potrebe recimo električnih vozil in samovozečih vozil naj bi bile drugače. Kako lahko, oziroma kakšna je perspektiva asfalterskega znanja na tem področju? Glede na to, da je asfalt črn, lahko zelo dobro vemo akumulira toploto, jo in s tem v bistvu lahko tudi z pravim razvojem obstaja zaloga, zalogalnik za energijo in tako naprej. Mi večkrat pravimo, da so največje zaloge bitumna na sami cesti. Asfalt je edini gradbeni material, ki se lahko 100% ponovno uporabi in s tem obdrži, vendar in ob tem obdrži svojo energetsko vrednost. Tako da glede asfalta so zadeve dosti optimistične, tudi ravnost samega asfalta proti konkurenčnim produktom je boljša, tudi torne lastnosti so boljše, tako da kar se tiče avtonomne vožnje, je asfalt zdaj tako, kot ga poznamo, v prednosti. Ampak če bi lahko mogoče malo o tej inovativnosti par besed rekel, tukaj pri nas v Sloveniji, fajn, da smo mi na BIM-u kar hitri z ostalimi skupaj, da smo v nekem smislu, bom rekel, čisto v tej skupaj z bolj razvitimi. Pri nas je ta težava, da mi nekih stvari za nazaj nismo opravili. Ne? In mi prehitevamo. Fajn je, da si hiter, vendar, če nimaš ti podlage, da bi nekaj novega uporabil, recimo konkretno, mi nimamo v Sloveniji urejenih popisov. Popisi del, to so tako banalne zadeve, da imaš za vsako delo, za vsak košček, ki ga ugradiš, ali v cesto, ali v stavbo, točno definiran popis, nad katerim drži roko država. To je ena od nalog, ki jo moramo narediti. To že vemo leta, da moramo to narediti, pa ne naredimo. Zelo veliko se jih ukvarja s tem, pa skratka veliko babic, tistega rezultata pa ni. Nimamo pravega reda, nimamo pravega, bom rekel, vodenja, da rečem državnega vodenja. In tudi včasih, ko pogledamo recimo predloge, ki so, bom povedal en konkreten primer. Kolega je povedal, na Nizozemskem so vse vozne površine drenažne, kar pomeni, da zmanjšujejo hrup. V Sloveniji smo dali izvajalci številne predloge, da bi se pač ugradili manj hrupni asfalti, pa raje postavljamo visoke ograje, ne? Sej hrupna vozišča jih je treba bolj pogosto zamenjevati in tako naprej, so zahtevnejša, ampak če izvajalcem nadaš priložnost, da to delajo vsakodnevno, potem ne bojo nikoli delali vrhunsko. Ne? Skratka, tukaj ta naročnike po drugi strani razumem, ker jih mediji, bom rekel, pribijejo na križ, takoj, ko je kaj narobe. Gledajte, gospod Hjelman, prej ste obtožili vsega babice, zdaj ste obtožili medije, mi gremo naprej. Hočem reči, da je v družbi je izjemen strah, da bi šli se nekaj novega. In mislim, da moramo ravno najdati načine, kako bomo nove ideje, nove tehnologije tudi na ceste plasirali. Ker to uporabniki vidijo, ne, in to so vsi imajo pametne telefone, s katerimi lahko komunicirajo, a ne? In kako zdaj potem nekaj novega sprobati, vedno poskusno polje ne uspe. In zato se, kolega, ne upate dovolj, recimo Primorju, da bi tamle, Primorju, ja, da bi skozi Vipavsko dolino ugradil drenažni asfalt, recimo Italijani ga imajo skozi, greš pa čez mejo, se pa zadeva ustavi. Zakaj se ustavi? Ker se ne upamo. Se pravi, manjka nam zares korajže. Dobro, skratka, zdaj vemo, da je gospod Banič od Primorja. Ne, se hecam. Preden odpremo možnosti tudi za vaša mnenja in vprašanja, mogoče še vprašanje gospodu Ferstegu. Well, we spoke about innovation, there are a lot of ideas. Slovenia is a startup country. Slovenia is actually the home of innovation when it comes to transport. The oldest wooden wheel was found in Slovenia. It's 5,200 years old, so we actually invented automotive industry. How do you, let's say, as a user and as a specialist on other fields, see the future of this particular economy?
You mean specifically in Slovenia or worldwide? No, specifically. I have no opinion on Slovenia. So. In the Netherlands and in the vicinity. I think the main way forward is, as I said, from functional specification. So you have the specialists thinking about what they are good in, and let society think about what they want, and let's make it as difficult as possible, so that all the technical people have to join in and work together to get to the high level of ambition that society expects. Mm-hmm. And then whether it will be 100% recyclable or energy producing, or it's up to the clever people who think, well, you should have thought about energy production because we could put it in there, mm-hmm. but you have to tell the whole society that if it's possible, you have to sell it. And don't expect society to give a job to road builders. Could you please put noise reduction, energy production, and air quality in there, and maybe some other aspects? You have to tell the world what you're capable of doing. Mm. And if everyone thinks, well, that's actually very clever, I'm willing to pay 5% extra. But at the moment, it sounds like money is being thrown away if you go for the lowest price instead of for the lowest life cycle costs. Because in the end, it will be cheaper. And now there's a discussion about, shall we raise money for wages or an innovation? But at the moment, money seems to be being thrown away by buying the cheapest building project. And that's not the most clever way to spend your money. Okay, that would be innovation, I mean, for Slovenian standards, but we shall see. Pojdimo zdaj kar po vrsti, bomo dali gospodu Gosenci zadnjo besedo. Gospod Henigman, še zadnja misel tudi glede na mnenja, ki smo jih slišali. Zdaj, po čem želite, da bi si vaš poslušalci danes zapomnili, s kakšno mislijo ob koncu te okrogle mize? Ko sem začel svojo službeno pot, sem veliko slišal od kolegov, da so 7 debelih krav pa 7 suhih krav. Moram reči, da glede na to, da sem začel takoj potem z delom na avtocestnem programu, to je trajalo 15 let, skoraj so bile debele krave, ne? Ker dela je bilo veliko, dela je bilo čez glavo in moram reči, da se nisem v snu predstavljal, da se lahko nekaj takega zgodi, da od prvih 30 podjetij jih 23 propade, to se tudi v nobeni drugi državi ni zgodilo in prepričan sem, da smo se iz tega zelo veliko naučili. In jaz osebno neštetokrat ponavljam to zgodbo zlatega investicijskega infrastrukturnega pravila, čeprav zdaj, ko so časi boljši, v bistvu ne bi rabili o tem govoriti. Mislim, da je treba o tem skozi govoriti, skozi opozarjati, potrebujemo enakomernost, potrebujemo stabilnost. Samo to je pogoj, da firme poleg tega, ko bojo šli šampioni tudi v tujino, da doma lahko tudi preživijo. Ker samo s tujino slovenska gradbena firma ne more funkcionirati. Skratka, želel bi si za naprej stabilnost. Dobro. Mr. Verstek, you may see, we speak about asphalt and roads, but we have, you know, Mr. Banic mentioned, Mr. Henningman mentioned cows and bulls. So we have much in common because Netherlands is also a country of cows, of course, and milk. What would be your final message? Because we spoke about potential construction champions and innovation in the branch. Maybe as a final message, don't be afraid of. Maybe innovation sounded like it was really something like science fiction, mm-hmm. but I'm also talking about things that we all know are possible, that are better than the things that are happening today. And I think at least the system should be changed, that there is a little bit more challenge to adapt or to implement all the clever ideas that are already possible, mm-hmm. that you don't need any research for, that are technologically have been proven already for a long time. Mm-hmm. But you're not getting it at the moment. So that just don't let those things be there, but not use them. That's the, and of course, innovation, once that starts, people maybe want more. But start with the easy things. So to put it into Slovenian, we are already very innovative, but we didn't figure it out. There were already presentations today about things that were possible. Thinner layers, different mixtures, different additives, and somehow people can talk about it, but it does not get automatically implemented in projects. Okay, but this night, it will change everything. So from this point on, we'll start thinking differently. Gospa Šmuc, vaša zadnja
beseda, mislim, o tej okrogli mizi, seveda. Ja. Glede na to, kar sem prej govorila, gospodje se itak spoznajo na, na branžo kot tako, da treba je paziti tudi na te mehke dele znotraj, se pravi, razvijati voditeljstvo znotraj podjetja in s tem bo tudi, potem to tudi pljuskalo naprej, da bodo mladi želeli biti del takih kolektivov in se bodo odločili potem tudi za ta poklic. In ta drug del je pa tist, ki sem ga omenila, transparentnost, a ne v, in ena dobra, dober odnos med naročniki, izvajalci. Naročniki imajo pravico do korektne cene in pričakovane kakovosti in vse, kar je s tem povezano. Podjetja imajo pa pravico do primernega zaslužka za to in tak jim omogoča nadaljen razvoj. Tako da v tem moramo najprej znati začrtati neke gabarite, ki je eno in ki je drugo in najdeti najbolj optimalno tudi za družbo, ker gradbena panoga je daleč prepomembna z velikimi multiplikatorskimi učinki, da bi jo kar pustili životariti. Dobro, gospod Topolko, vaše besede morda tudi odziv, vedno se pogovarjamo famozni najnižji ceni. Bom se tudi na to odzval. Mislim, da sem bil na okrogli mizi pred 2 leti, ne? Če se prav spomnim. Ne? Mislim, da sem takrat edini govoril o nekem optimizmu in sem govoril o tem, da bo pač veliko dela in tako naprej. Ne? Jaz bi želel, da danes ohranimo optimizem, ker prenašanja negativne energije, negativnih pesimizma ni dobro, zato ker to prenašamo tudi na naše sodelavce in na tiste, ki nas financirajo in bodo celo misli, da nismo sposobni tega narediti, kar pač želimo narediti. Tako da mislim, da razmišljamo optimistično, imamo veliko projektov pred nami, recimo nisem omenil naše številke, mi smo letos sklenili za 400 milijonov pogodb, imamo trenutno nekih zadev v postopku cirka za 300 milijonov evrov, tako da bodimo optimistični. Zdaj, kaj se tiče teh cen in razpisov in te zakonodaje, mi cen ne limitiramo. Tudi imamo kar nekaj razpisov, najnižja cena edino merilo. Res je, da se pri takih razpisih mogoče poskuša tudi potem rušiti takšne razpise na takšne in drugačne načine, ker je to eno polje, ki je mogoče pri nas vsi deležniki, ki kasneje v tem procesu odločanja sodeluje, niso mogoče na to navajeni in je to zgodba potem, ki ima velike težave. Trenutno imamo nekaj razpisov velikih, ki imajo merilo, ki merilo ni najnižja cena, pa se to kar vleče v enih revizijskih postopkih. Tako da mi smo že lahko pogumni, ampak obstaja, očitno je potrebno nekaj časa, da se pri nas tudi zgodijo nekatere spremembe v glavah. Dobro, vse optimistično. Mogoče bi bilo tudi optimistično, da bi terminologijo spremenili, da ne bi več govorili o najnižji ceni, ampak o najboljši ceni, ne? Najboljši za vse. Ne? Gospod Vidic, vaše zadnje sporočilo? No, moje mnenje je, da je tukaj v tej dvorani letos že znatno več optimizma, kot ga je bilo preteklo leto in ključne besede, ki sem jih danes slišal od večjih sogovornikov, se mi zdi ta sodelovanje in pa zaupanje. To velja, mislim, da za torej vse nas tukaj in zanimivo diskusijo sta imela dva gospoda Willenpart, sicer brata na nasprotni strani. Torej, treba je odkrito povedati, da so cene lepo narasle, da pri nas ugotavljamo natančno isto kot na direkciji Republike Slovenije za ceste. Tako da, in tudi ni res, da ne uporabljamo, da je vedno kriterij najnižja cena, sploh ne. In seveda zakon o javnem naročanju imamo pa praktično vsi javni naročniki na področju gradenj,
mislim, da popolnoma enako mnenje, da nas ta zakon nam povzroča ogromno dela in ogromno težav. Preveč je vse normirano, to je tipično za vso slovensko zakonodajo, lahko rečemo. Ne. Sama direktiva je bistveno bolj enostavna, ne. Nekatere države so jo samo prevedle, ne, in so javni naročniki in gradbeni izvajalci, na primer, v bistveno lažjem, boljšem položaju. Razlog za to je pa nezaupanje. Ti si lepo povedal, kaj so, torej nisem vedel prej, da so si upali tako odkrito povedati. Torej, nam naročnikom, tisti, ki pišajo zakone, ne zaupajo. In dejansko nimamo, praktično nimamo nobenega, bom rekel, manevrskega prostora, da bi lahko neke poslovne odločitve ugrajevali v razpisno dokumentacijo, kaj šele v odločanje. Ampak mogoče tudi v tem kaže iskati vsaj nek namik optimizmu, ne, če so vam zaupali to, da so pač ta zakon sprejeli samo pač, oziroma da sami ne vejo zakaj, ne, že samo to, da so vam to zaupali, to mogoče pač tako pač iz psihologije, ne, v bistvu nek klic na pomoč, no, bo pa naslednjič boljše, ne. Tako da bomo videli, mogoče tudi nekaj v tem. Tako zdaj pa gremo še k trem bodočim gradbenim šampionom, gospod Balič. Ja, moja zadnja misel ali pa, bom rekel, poziv z tega mesta še enkrat, jaz upam, da res prihaja čas optimizma in da bomo ta slab imidž gradbeništva uspeli preseči in se dejansko enkrat sedli vsi deležniki v tej dejavnosti za skupno mizo in dorekli, kaj od te dejavnosti pričakujemo v naslednjih letih, pa naj si bo to pod okriljem vlade, ministerstva, GZS ali v končni fazi tudi RTV-a, mi nič ne robe. Samo da enkrat vemo, kaj nas čaka, kam se bomo obračali in verjamem, da mogoče komentar še na ceno. Verjamem, da lani, ko je branša, to bo gospa Šmuc, mogoče ki analizira zadeve, vedla uspela z 55.000 zaposlenimi in toliko realizacije, doseči 4,6% maržo na prihodke, drugo leto tukaj na tem mestu govorila o preskoku vse za enkrat in da bomo dosegali maržo, kot jo dosegajo vse normalne branše, ki se potem lahko razvijajo, tako z ljudmi, kot za tehnologijo, tam 10 pa na gor do 15%, upam, da to bomo dosegli, definitivno letos je vidno okrevanje in jaz dejansko z optimizmom zrem sej za 2-3 leta naprej bomo pa videli. No, se pravi, da bi se pač znotraj branše to je moja največja želja. Pogovarjali, ne? Ampak ne pa dogovarjali. Pa, glejte, sej, vsi moramo imeti interes. Zdaj, dogovarjanje znotraj branše pomeni dogovor z državo ali predstavniki države, kaj si želi, dogovor z konkurenco, kam bomo vsi skupaj se razvijali, dogovor s projektanti, kaj bomo delali, dogovor z, bom rekel, javnostjo, kaj si javno želi, širši konsens. Ej, konč fazi, potem pa spet se vrnemo na moj začetek, poguma, da si bodo naročniki lahko pripravili take razpise, kjer bodo dobili to, kar oni iščejo, izvajalce, s katerimi vejo, da bodo projekte v roku, v denarju, v okvirih, ki so si jih zastavili, izvedli in šli za porabo denarja naprej, ker jaz bom rekel, je čutiti tudi na strani investitorjev, tudi državnih, pozitiven pristop, ampak stvari se zelo počasi premikajo, neuspešni smo mi in oni v koriščenju denarja, ki je na voljo za to in zato menim, da je optimizem na mestu in da bomo skupaj, če bomo skupaj staknili glave, lahko uspešnejši in branšo spet vrnili na mesto, ki pripada, v končni fazi se ustvarjamo 5% BDP-ja. Odlično, gledajte, če vam je RTV všeč kot prostor tega novega problema, ga nam vse zadnje tudi plačate. Ne? Tako da, so odmugali. Jaz sem tudi bil 2 leti nazaj na tej okrogli mizi tudi prisoten in moram reči, da danes je vseeno malo tako bolj pozitivno, lepše vzdušje, da rečem, malo dlje vidimo ali pa vsaj lepše vidimo bodoča leta. In to v bistveno slabšem vremenu. Ne? To je tudi resno. Sicer za nas cestar je tudi to dobro, tudi to lepo vreme, tako da. No, ne, sem tudi vesel številk gospoda Willemparta, kako se približujemo ocenjeni vrednosti, ne,
Pa, tako da jaz upam, da tudi te cene, ki so bile dejansko lani zelo velik problem, so danes malo manjši, da rečem tako. Seveda mi kot direktori bi se želeli tukaj seveda še malo več, ampak dobro, tudi naša službena dolžnost, da skos malo jamramo, da rečem tako, ne drugače pa res kukor je pa Slovenko, rekel, ne. Jaz se želim, da tisti naše grafi, ali kako se reče temu, premice nekaj ravno, no, da ne bi bili podobni slovenskemu reljefu hribovju, ampak bolj nizozemski ravnini, ne, torej neka stabilnost. Ampak nad gladino. Ne? No, sam da bo ravno, no, tako. In tako je, oni imajo tudi depresijo, prav, ja, maste. Tako da ja, in res, v takem poslovnem okolju bo tudi nam gotovo lažje razmišljati o uvedbi novih tehnologij, o pametnih cestah, o digitalizaciji v gradbeništvu, ker bomo čutili neko dejansko, če smo na pravi poti, bomo videli, ker s to stabilnostjo, ki nam jo bojo nekako gradbeno popraševanje se kjer bo lansirano, tam se bomo potem lahko tudi mi sami umestili s lastnimi kapacitetami, s kadri, z kapitalom in tako naprej. Hvala lepa, še gospod Gosenca. Jaz pozdravljam videnje ali pa politiko gospoda Dopolka, gospoda Vilica, da sta optimistična za gradbeni sektor z področja njihovega direktorskega vidika. Prav tako, prostite, gospodu Willenpartu, verjamem, da bo nadaljna rast ali pa konstantnost teh cen, da bojo v okvirju normalnih omogočila tudi to, da bojo gradbena podjetja v naslednjih letih, da rabimo par let, da lahko začnemo nekaj resnega investirati, omogočila tudi, da bojo gradbena podjetja mogoče malo bolj inovativna, kot so bila do zdaj. Se pa pridružujem mnenju gospoda Slovenka, rabimo stabilnost, rabimo dialog med partnerji in upam, da res traja 7 let. Dobro, 7 je pa tudi eno pravlično število, tako da upajmo, da to seveda ne bo zdaj samo pravljica, kar smo se tukaj pogovarjali. Najlepša hvala vsem udeležencem okrogle mize, na aplavz, mislim, da si lahko zaslužijo. Hvala lepa pa seveda tudi vam. Zdaj en star asfalterski pregovor pravi, da tudi prazen asfalter ne stoji po konci, ne? Skratka, ob 19. uri, to je čez približno 10 minut, bo na voljo tudi zakuska, tako da to bo zdaj sicer podrobno pojasnil gospod Henigman. Novinarjem zelo redko ploskajo, dajmo.